Evo, mi dva sta planici in kaj jaz delam? Čakam ženo. Kot verjete, vsi moški na tem svetu, ker ima danes nov izziv. Sem. Zakaj ste ti tako oblečena? Ker greva v ledeno dvorano. Pa dobro, sredi poletja smo. Ampak greva v ledeno dvorano. Se imam še bundo. Ok, ja, se je prav toplo ni not, ampak se bom jaz tudi oblekel. Ko te gremo se zrihtat, danes je tekaški izziv, ki nam ga je zastavila Ilka Štuhec. In zdaj bo šel. Zdaj bo šel, pa bo Ilka Štuhec dala, povedala. Ne. Se pravi, gre ta na smuči, sicer na tekaške, ne? Ja. Ne vem, kako vam bo šlo. Imam pa en predlog. V bistvu dva predloga. Hello, mi smo Damian Family. Subscribe down below in pritisnite značko. Tega si vedela. Malo te bom polepšila, malo izvucila, mislim, malo tako. Jaz ne vem, kako na tekmah zbore brez mene, jaz ne vem. Daj, bolj gled je bil zdaj Pride. Prosim. Zapirat vrata, da se ne odskladili. Bom zdaj karte kupila. Jaz ne vem, kaj te kupiš. Raj ne bom neče potiskala. Ej, ful drsi, pazi, da napadeš. Pa ne šlo že go. Tako zuni je 30 stopinj. Jaz spam. Na ledu. Oblečena ka medved, kar se mi zdi prav. Jedno je pa pač ne. Ampak on je malo poseben. Ne, ne, cool. The best. Mislim, da še nikoli nisem bila na teh smuček. Drugač skoč smučam, ampak to je bilo tudi vse. Lasi na skakalnik, te so ful lažje, sam so pa ful bolj štoraste. A res, okej. Okay. Kako pa se to zapne? Tole zahakleš klenot. Tako, evo, Jordan. A to je to? Pa drugač bi bilo bolj što nogo najprej, ampak okej, okay. Ja, zaradi tega. Si? Ja. Evo. Zdaj pa direkt pokaz, dobro je platine. Ne, ne boš se me tukaj rešil. Te izzivi so čisto robe, da bi vseh izzivih je njemu ful lažje. A se strinjate, da mu je ful lažje, ali daj? Jaz sem si noge depiliral, mir daj. Najprej se bova šla hitrostno drst, ne, kaj to. Bova naredila tamle, tek na smučkah. Drag race na tekaških smučkah. Tukaj le boš tak, tamle dol bo pa ciljna štimala, prav? Bim jaz cilj pripravljal. A lahko jaz saj probam to, kako se to odvija? Ja, ti se probavljal. To res ni ferno. Priznaš, da ni fer, ali ne? Ne, ni fer. To pa res ni fer. Ja, sem res ni fer, jaz sem nekaj se čekal. Wow, wow, ampak mi pa gre, a? Ja, ja, bom jaz kar malo stran s to potaja, ker ti... Prvič! Tuk ti dobro gre, da grem jaz en meter stran od tebe, prav? Prvič mi gre zelo dobro. Dobro. Za prvič si cool, priznamo. No. Thanks. No, lama, drama. Jaz bom solidaren, pa bom rekel, da gim jaz brez palc. Okay. A prav. Je bilo to zdaj dober, ker sem probala malo daljše linije delati, se mi zdi, da bom kar pogruntala. Sam, ta človek bi kar šel tako, jaz sem prvič. Sem na teh smučeh, ko mi pokažeš, kako se pravilno dela. Vse giš pravilno. A ja, okej. Okay. Vse giš lepo, ker sem navadil se, možda drugač meni se Alen smil, ki lahko pokažeš, kako imaš lepe noge. Kakšne? Ja, a te zemlja, ne? Kratke hlače, ti pa skapto. Aj. To je pa Alen, ful je zlade, da nama pomaga snemat, ampak glede na to, da si vedel, da gremo sem... Kaj si ti razmišljal, človek? Nekaj povem, jaz v resnici malo pozabil. Augusta gremo v planico. Ja, obleč si puhovko, itak. Logičen, ne? Ja, si. Ja, vem, ja. A smo ready? Smo. Tri, štiri, jaz mislim, da obetam. Sicer ne v temu. Uršu.
Pa gre za dirko, prej sem bila ful dobra. A zdaj to ful ni bila poštena zdaj, le. Zdaj zgubila sem ravnotežje. Pa no, greva še klasiko? Lahko ja še za nazaj, a? Revanš. Ja, sem. Ja, zdaj še trenerim. No, zdaj imava še naslednje dva izziva. Lahko probate rikverc oziroma zvratno mogoče, ne, tega tečna smuči. Kaj praviš na te izzive? The best, malo drugač, a si za? Meni všeč predvsem to, da ti tega še nisi treniral. Ne, nikoli. Ker vse ostalo zna in potem jaz res reveš v nemilosti. A čak, a greva pol tudi iz cilja na sam U? A jaz sem tudi brez palc tukaj? Ja, tako je, kukar je. Okej. Okay. Pač situacija, kakršna je, ne bomo zdaj komplicirali, pa malenko sti gledali. A greva zdaj iz štarta na cilj? Misliš? Iz cilja na štart. No, daj. Pa to mi je šlo dobro. Na začetku sem jaz vodila, ampak potem je prišlo do probrata in je tale spet šok. Ej, ampak Ilka, hvala. Tole je bilo tok novodo, ampak je hudo. Top, dobro, ja. Kaj še drug? Koliko bo to vladala? Pa en moonwalk, pa da vidimo, kdo zna boljše. Začni, Jernej. Jaz. Kaj si ne vidjala? Michael Jackson moonwalk by Jernej Damjan. Ja, daj bo Jernej. Neč ne dvikuješ, no, pa moonwalku. A ja. Tukaj imamo, kaj pa delam? Čekaj, no daj, čekaj. Ne gre na nikver! Zdaj pa do... Aha, bom se obrnil še. Meni je to bolj reverse Mick Jagger bil. Kaj je problem, ker se nimaš česa nadaj, da nič? Tako, kot sva rekla, vi odločite, kdo pleše boljši moonwalk na tekaških smučeh. Vi odločite. Kaj si ti prej nekaj slišal? Ja, gledalca tukaj okoli smo dobili še en izziv. Če že pleševa, mislim, moonwalk ne bi bil nek ples, ne? Ja. Kako bi pa zgledal kan-kan na tekaških smučkah? A upaš? Mislim, to se mi zdi skoraj nemogoče. A greva skupaj? Ne. Ja, greva. Ne, ne, ker se bova pobila en drugega. No, neč me ne boš pobil. Kikam coprim? Pa gre. Pa zdaj tam. Kaj delaš ti? Ja, kan-kan pleše, koli kan-kan. A ni to kan-kan? Mislim, da je tega le izziva dost, preden mi kaj naredi. Ajde, čau. Yeah. Vidiš, kaj nimava nikaj pozabva. Nikaj doma pri babici, by the way. Subscribe down below pa pritisnite zvončka. Drugače, v tele dvoranci, tukaj v planici, lahko čisto vsak si sposod tekaške smučke in gre teč. Se vse kaj čaka, sam prideš. In tek na smučeh v bistvu ni tako težek, kakor zgleda, ker jaz res nikoli še nisem. Pa ste videli, da sem šla kar oranke. Mislim, da če bi bila še kakšno urco klep, že fino šibala. Bi šla kar cel krok. I že klan stale ne bi delo več problemov. Nisem videl, da še enkrat.